Ima ta čas in človek svoj nekoč? Ni to morda samo privid spomina, da je obstajal čas, ko je tišina bila neviden, čudežni obroč, ki sem lahko po mili volji vanj iz njega stopal, je bila svoboda, ki za njo še se bijem. Bistra voda, ki nas odžeja, vrč miru in sanj. Tišina vse okrog in znotraj nas, pa vendar, ko vse globje tonem vanjo, ko v njej potisočiri se moj glas, ko mi narasla reka v drev lobanjo, prestrašen kriknem, grozi onemim. Spet si tišine v sebi zaželim.